Na eni strani je bil marsikdaj proti športu odklonilno stališče, zlasti na primer staršev, tudi šolstva. In ta stereotipen odgovor, kaj če športati, moraš se učiti in tako naprej, ali pa delati. In veliko bolje je bilo na športnem igrišču preživljati prosti čas, kakor pa postopati, robantiti, biti mogoče nadležen za oblasti in tako naprej. In vsako popoldne sem jaz hodil peš po eni makadamski cesti na otok. Do centrale, tam smo pol čez plavali in smo do večera bili na otoku. Smo se kopali. Ne? Socializem? Če se gremo na leto 45 in 46, posežel to dejavnost najprej z novo obliko organiziranosti in v filozofskem smislu pa se postavili na načelo množičnosti in vsestranosti. Torej, novemu socialističnemu delovnemu človeku, za razliko od starojugoslovanskega nacionalista, patriota in tako naprej, pripisuje ali pa nekje namenja dejavnosti, telesne dejavnosti za široke množice, seveda v socializmu bil podarek vedno na množicah. Ne. Na eni strani so bila tekmovanja na sindikalni ravni, ja, potem seveda tudi na šolski ravni, gimnazija in tak naprej, vedno je se nekaj dogajalo. Ja. Za socializem je značilno, da na eni strani prevzema neke oblike, ki jih je recimo že Sokol uvajal v starojugoslovanskem obdobju, zlasti na primer množične prireditve. Na drugi strani pa seveda dodaja svoje, naj si bo to recimo neko filozofijo ali pa politiko, telesno-kulturno politiko, ali pa tudi obliko organiziranosti dejavnosti. In seveda v sklopu postavljanja te politike in zagotavljanja te politike sodijo pa tudi objekti. Tako da je socializem v tem pogledu, zlasti v pogledu objektov, prispeval k razvoju, kompletnemu razvoju nemalo objektov. Seveda tukaj sta povezana tako objekt kot dejavnost. Kajti, če hočemo razširiti dejavnost, potrebujemo seveda objekte. Že prvi klubi, ki so bili povsem ljubiteljski, amaterski in tako naprej, so dobro vedeli, da če se hoče njihova dejavnost uveljaviti, potem je obvezno športno igrišče ali pa telovadišče in ne nazadnje telovadni dom, ki je zagotavljal tudi vremensko neodvisnost dejavnosti, torej stabilno, redno, stabilno, sistematično dejavnost. Imeli smo lepo čolnadno, ja, in nekaj dosti smo se družili tam. Saj nisi imel kam iti. Lepo skozi studentsko gošo smo se s kolesom pelali in pa smo se kopali. Šport je seveda s tem pridobil vedno več somišljenikov in če pomislimo, da v nekem obdobju seveda tudi niso vsi mogli preživljati recimo poletnih počitnic na morju in podobno, je bil še toliko bolj koristen za neko lokalno skupnost, kajti na športnem igrišču so še vedno ljudje se, oziroma mladina, tukaj se zdi, da pomembno bolj ta vidik mladine, so se tudi vzgajali v lojalnega, koristnega državljana, delovno sposobnega in podobno. Bilo je lepo in ko so ti časi enkrat pošli, potem so nam tudi solze potekle včasih.